Lepo pozdravljeni. Termoelektrarna Brestenica je v začetku leta objavila mednarodni razpis za dobavo plinske turbine, generatorja in dimnika za nadomestni plinski blok 6. S tem v termoelektrarni začenjajo investicijo zamenjave treh obstoječih plinskih blokov iz leta 1975. Termoelektrarna Brestenica začenja z investicijo zamenjave prvih treh plinskih blokov, ki obratujejo že od leta 1975. Čeprav so ti plinski bloki po izgradnji nuklearne elektrarne Krško s svojo zmožnostjo zagona iz breznapetostnega stanja postali eden od neodvisnih zunanjih virov napajanja, ki omogoča njeno varno zaustavitev v primeru razpada elektroenergetskega sistema, se njihova življenjska doba kljub skrbnemu obratovanju, rednemu vzdrževanju ter relativno majhnemu številu obratovalnih ur, a velikemu številu zagonov, neizogibno izteka, pove vodja tehničnega sektorja v termoelektrarni Brestanica. Novi plinski bloki naj bi bili moči 40 do 70 megavatov z bistveno boljšimi okoljskimi parametri, torej NOx-i pod 50 mg na normi kubični meter. In še druga ključna tehnična lastnost je možnost temnega zagona, otočnega obratovanja in hitrega štarta v manj kot 13 minutah. Tudi hrup naj bi se bistveno bolj omilil. Na lokaciji, kjer stojimo, naj bi bila vrednost hrupa manjša kot 45 decibelov. Tri obstoječe plinske bloke bodo zamenjali z dvema novima, šestim in sedmim. Podpis pogodbe z dobaviteljem turbine, generatorja, dimnika in dizelskega agregata za šesti plinski blok je predviden v letošnjem juniju, gradnja pa po sklenitvi pogodbe. Začetek obratovanja je načrtovan za konec leta 2017. Ocena vrednosti naložbe znaša 38 milijonov evrov. To moram poudariti, da je to po predinvesticijski zasnovi, to so cene brez vključenega davka na dodano vrednost. Imamo že svojih sredstev dobrih 60%, tako da ostalo bomo poiskali na trgu. Smo v kontaktu z Evropsko investicijsko banko, prav tako smo pa tudi že kontaktirali komercialne banke, če kakšna je možnost kreditiranja. Po prvih podatkih strani Evropske investicijske banke je za najem posojila dovolj garancija matične družbe termoelektrarne Brestenica, torej Gen energije, zato ne bo potrebno iskati državnega poroštva, pove Malgaj. Sicer pa v termoelektrarni Brestanica želijo, da se v projekt vključi slovensko gospodarstvo, zato so ga razdelili na štiri lote. Tako da je ta lot ena, ki v bistvu je dobava glavne opreme, to je generator, plinska turbina, dimnik, ostali loti pa bodo, upam, vključevali tudi domačo industrijo. V naslednjih letih sledi izgradnja druge faze zamenjave 40 let starih plinskih blokov, izgradnja sedmega plinskega bloka. Vlada je pri pripravi rebalansa proračuna za gradnjo infrastrukturnega dela hidroelektrarne Brežice zagotovila ustrezno postavko, ki družbi Infra omogoča črpanje 10-milijonskega posojila, je ob obisku skupine Gen dejal minister za infrastrukturo Peter Gašperšič. To pomeni, da bo Infra lahko že spomladi začela graditi akumulacijski bazen in da pri gradnji hidroelektrarne ne bo prihajalo do bistvenih zamud. Minister za infrastrukturo Peter Gašperšič je ob obisku skupine Gen dejal, da je bilo v zvezi z gradnjo infrastrukturnega dela hidroelektrarne Brežice že v lanskem letu dogovorjeno, da bo možno zanj dobiti sredstva iz posojila Evropske investicijske banke. Za dela, predvidena v letošnjem letu, pa je bila v ta namen pri pripravi rebalansa proračuna zagotovljena ustrezna postavka, ki družbi Infra omogoča črpanje 10-milijonskega posojila. Kolikor sem bil danes seznanjen, je pričakovana višina možnega črpanja 10 milijonov evrov, tako da z rebalansom bo to tudi zagotovljeno in omogočeno, da se torej zdaj kreditna pogodba sklene in potem dela na infrastrukturnem delu tudi steče v letošnjem letu, tako kot je potem načrtovano. Vojko Sotošek, direktor družbe Infra, je ob tem izrazil zadovoljstvo, saj bodo lahko po izboru izvajalca začeli z izvedbo del. Kar zadeva proračuna Republike Slovenije, torej rebalansa, moram kar, bom rekel, z zadovoljstvom povedati, da je ta rebalans zagotovil torej, v svoji vsebini
10 milijonov evrov za začetek gradnje infrastrukture na elektrarni v Brežicah. To pomeni, da ta sredstva, če upoštevamo postopke, ki jih sedaj vodimo v smislu izbora najbolj ugodnega izvajalca, zadostujejo za, bom rekel, letošnje leto, tako da bomo lahko potem nemoteno delali naprej, ker pričakujemo podpis pogodbe, če odgovarja na drugo vprašanje, v mesecu maju letošnjega leta. Torej začnemo, predvidevamo v mesecu maju intenzivno delati na akumulacijskem bazenu in do konca leta bomo seveda lahko realizirali ta denar, ki bo na voljo. Kredit EIB je v višini 5 milijonov, ostalo je pa so poročnih sredstva oziroma rezerva, če bo potrebno, ali pa kakšen drug vir. V glavnem, vsebina rebalansa tega proračuna zagotavlja to financiranje. Sotošek pove, da bodo kljub zamiku že oktobra prihodnje leto začeli s polnjenjem bazena in zagotavljanjem poplavne varnosti, predvsem na območju nuklearne elektrarne Krško. Ja, zna se zgodi, da bomo kakšne mesece zamujali za bom rekel, ureditvami, ki bojo omogočile dokončen dvig vode oziroma na obratovalno površino, ampak računamo na to, da bo tudi koncesionar porabil nekaj časa za testiranje opreme, za montaže in tako naprej, da bomo te razlike, bom rekel, ki jih smo danes zamudi po terminskem planu, čim bolj, bom rekel, skrčili zmanjšali, da bomo čim prej prišli skupaj do tega cilja. Gradbena dela na hidroelektrarni Brežice na energetskem delu pa potekajo v skladu s terminskim načrtom, pove Bogdan Barbič. Trenutno se betonirajo masivni betoni na spodnjem delu elektrarne in dela zaenkrat potekajo skladno s terminskim planom. V letošnjem, jasno ob tem poteka tudi izdelava ključnih delov opreme, tako turbin kot tudi hidromehanske opreme. Del tega je že zgrajen, tako da pričakujemo v letošnjem letu popolno izgradno gradbenega dela, to se pravi ta groba dela in pa seveda tudi ključna oprema bo proti koncu leta že večinoma izdelana. Nekaj opreme je že na gradbišču, seveda te hidromehanske opreme, zapornice, v kratkem pridejo tudi konusi turbinskih cevi, ki se bodo začeli ugrajevati v betone. Gradnja Brežiške hidroelektrarne naj bi bila končana do konca leta 2017. V začetku letošnjega leta sta se evroposlanca Franc Bogovič in Igor Šoltes mudila v Posavju, kjer sta obiskala center za ravnanje z odpadki v spodnjem Starem gradu, podjetje Eurosat in družbo Gen Energija, obisk pa sta sklenila na gradu Reichenburg. Evropska poslanca sta najprej obiskala center za ravnanje z odpadki v spodnjem Starem gradu, kjer sta si ogledala sortirno linijo in novo kompostarno. Jaz moram reči, da nisem prvič tukaj. Tukaj sem tretjič, prvič, ko se je postavljal temeljni kamen sortirnice, drugič, ko je bila otvoritev sortirnice in tretjič danes tukaj, ko je pravzaprav že kar kompostarna. Moram reči, že od začetka, ko sem bil prvič, ko sem videl projekt, sem vedel, da bo to zelo uspešen projekt, kar se potrjuje danes in še več, pripričan sem, da je to en model, ki je lahko primer zelo dobre prakse, ne samo v Sloveniji, ampak tudi širše, regijsko. In mislim, to si upam reči, da Slovenija absolutno ne potrebuje toliko komunalnih podjetij, manj, predvsem pa takših, ki so tako usposobljeni kot tako tukaj, ne da bi delo reklamo, govorim zdaj o tehnologiji, ki lahko minimalno 200-300 tisoč ljudi, oziroma ja, 200-300 tisoč ljudi oskrbuje z storitvami na področju smeti, s tem delamo državo bolj čisto, cene komunalnih storitev se na ta način lahko seveda bistveno znižajo, predvsem pa prenehamo na nek način ta nek nepredviden in nepredvidljiv ta turizem odpadkov, ki pravzaprav za prebivalca pomeni samo dražjo položnico, za tisti, ki se pa vsem okoriščajo, pa seveda še dodaten profit. Zato se mi zdijo taki koncepti prihodnosti. Smo v zaključni fazi kompostarne, to pomeni objekta, mi smo tudi prej imeli kompostarno, ampak na odprtem, zdaj bo ona v zaprtem prostoru in minimalno vplivala na okolje, istočasno bo dvignula kakovo življenja sosednih občanov, kateri so prej res imeli občasno težave zaradi smradu, kad iz tega normalno gre naprej. Z velikim veseljem rečem, da so novi sodelavci uspeli v lanskem letu 13 tisoč ton mešanih komunalnih odpadkov predelati v naši sortirnici in nekje malo nad 7 tisoč ton
mešane embalaže. To pomeni obdelali, sortirali, preusmerili na reciklažo, to pomeni prodali tistim, kateri se s tem ukvarjajo, in en del odpeljali na energetsko izrabo. Mi in zmanjšali količine za odlaganje na trenutno, se približujemo tistem končnem cilju, ki bo naš končni cilj je 10%, da se od zbranih odpadkov dejansko odloži. Sicer pa so v družbi Kostak v sodelovanju z njihovim partnerjem Stadler iz Krškega na tristopenskem razpisu uspeli pridobiti posel izgradnje sortirne linije v Mariboru. Ta sortirna linija, ko bo gotovo bo še bolj sodobna od te naše prve tehnologije napredovala, naslednja stvar je pač to bo približno trikrat večja od naše in pogodba je podpisana, smo jo pred novim letom podpisali, Kostak je podpisal pogodbo za 12,6 milijona brez DDV-a, od tega je približno ena tretjina gradbenih dela in dve tretjine tehnološkega dela. To delamo skupaj z Stadlerjem iz Krškega in Stadlerjem iz Nemčije in naši Kostakovi sodelavci, kateri so že začeli z delom projektiranja pridobitve gradbenega dovoljenja. To je istočasno prvi primer, ki je Kostak uspel pridobiti posel, ki je gremo od začetka, to meni projektiranje, pridobivanje gradbenega dovoljenja, postavitev objekta, poskusno delo, za vse to imamo 600 dni časa. Evroposlanca Franc Bogovič in Igor Šoltes sta na to obiskala še podjetje Eurosad in družbo Gen Energija. Obisk sta sklenila na gradu Reichenburg, kjer sta se srečala s civilno družbo, gospodarstveniki in mediji. Svoj obisk sta sicer potrdili še dve evroposlanki, Romana Tomci in Patricija Šulin, vendar jima je načrte prekrižalo vreme. Evropski parlament ima svojo pisarno v Sloveniji in seveda 8 poslancev. Doslej smo se na srečanjih z ljudmi, z državljani srečevali večinoma v Ljubljani. Moj predlog je bil, da začnemo tudi z terenskimi obiski, pogledamo dosežke posameznih slovenskih regij, spoznamo real life, kot rečemo, hkrati pa potem tudi na gradu Reichenburg, kot je v tem primeru, se pogovorimo z ljudmi iz gospodarstva, iz javnega življenja, z občin in ključen namen je, da smo še vedno kot evropski poslanci na terenu med ljudmi. Sicer pa je Franc Bogovič postal podpredsednik medskupine Evropskega parlamenta za podeželska, gorska in odmaknjena območja. Sam že dlje časa delim to mnenje, da je v Evropi potrebno predvsem paziti na to, da se nam ne skoncentrira populacija samo v metropolah in tako nastanejo tako problemi metropol, kakor tudi podeželja. Na eni strani vedno manj ljudi, vedno manj aktivnosti na podeželju, po drugi strani pa mestni problemi od prometa, dnevne migracije, pa če hočete vse do kriminala in pa protestov in to, kar smo konec koncev pričali. In to je na nek način prava metoda, da poiščemo skupne točke in dejansko omogočimo tudi na podeželju primerljive pogoje bivanja, gospodarjenja, kot je to v mestih. Februarja se je na 62. redni seji sestal svet regije Posavje. Člani sveta so se med drugim seznanili s pripombami na predlog strategije razvoja prometa v Republiki Sloveniji. Predlog državne strategije razvoja prometa po mnenju posavskih županov pomankljivo obravnava posavsko regijo, zato so na pristojno ministrstvo za infrastrukturo v času javne obravnave, ki je trajala do 31. januarja, oddali pripombe. Glavna težava je seveda to, da se nekje iz naše Posavje iz tretje razvojne osi nekako pozabilo oziroma izločilo in se ga smatra kot manj pomembno. In to je pravzaprav glavna težava, na katero želimo opozoriti in tudi v teh pripombah je to glavni poudarek. Medtem, ko je spodnji del Posavja primerno prometno povezan z avtocestnim omrežjem, je zahodni del Posavja, torej področje občin Sevnica in Radeče, slabo prometno povezan do večjih središč, tako do Ljubljane, Celja kot Novega mesta. Slabše prometne povezave pa tema dvema občinama onemogočajo ustrezen gospodarski razvoj. Če gledamo konkretno našo občino, je že zelo težko prideti, govorim varno prideti. Iz kjerekoli strani mi moramo reči, da imamo zelo slabe povezave. Še tisto, kar smo imeli dobro železnico trenutno, da funkcionira, moram reči, da smo dokaj razočarani, ne? Ker ta glavna povezava, ki je bila včasih zidani most, prekretnica med Ljubljana, Maribor, Zagreb, moram reči, pridite pogledati, vlaki se peljejo do 60-70 km na uro, to pa ni več tisto, kar pričakujemo. Če se pogovarjamo po samih prometnih povezavah, ne? Jaz sem moram tako povedati, ne? Kamione, pogledajte, koliko je tu pretočnega,
prometa, ker seveda iščejo tudi tovornjakarji, iščejo svojo priliko, manjše cestnine, manjše kilometri, obratovalni stroški so dragi danes. To se pelje po naših občinah, po naših cestah. Od tega nimamo nič, razen slabe ceste. Te fabrike, ko jih pa imamo, hvala Bogu, da jih imamo še nekaj v naših dolinah, moram reči, da pa ljudje se ne odločajo, investitorji se ne odločajo tudi na podlagi slabih cest, da pridejo do nas, ker kako pa kaj misli to rešvati, ne vem. Da je izpuščena tretja razvojna os, skoraj da v celoti, predvsem pa srednji del, je za občino Sevnica, pa tudi za Radeče, verjetno tudi za Laško, nesprejemljivo. Ta neprehoden del med Celjem in Novim mestom enostavno je potrebno opremiti z sodobno prometnico, ki bo izpolnjevala potrebe tega območja. V tej prometni strategiji se izredno veliko ukvarjajo s tranzitnim prometom, predvsem na relaciji iz Luke Koper proti severovzhodu Evrope, in te prometne ureditve financirajo v okviru tega programa z domačimi nacionalnimi sredstvi, gre pa za evropski tranzitni promet. Mislim, da ni prav, da moramo uporabiti evropska sredstva najprej za tranzitni promet, pa tudi za razvoj prometnic, ki jih potrebujemo za naš lasten razvoj. Ocvirk je še izpostavil, da je iz tega programa izpadel tudi koridor Zidani most Dobova, kot del zahodno-balkanskega oziroma nekdanjega 10. koridorja München-Istanbul. Ta koridor je bil izredno pomemben in s tem Posavje še dodatno izgublja. Področje Balkana je razvijajoče se in če se ta del železnic ne bo posodabljal, bo izgubljena dodatna konkurenčna prednost regije, saj se bodo prometni tokovi preusmerili na relacijo Srbija-Madžarska-Avstrija. Za občino Brežice pa je zelo pomembno, da se vojaškemu letališču v Cerkljah ob Krki nameni več pozornosti, pove župan Ivan Molan. Kajti dejansko to je tudi naj bi bilo civilno letališče, ki ima tudi sprejet državni prostorski načrt in dejansko ga treba v strategiji bolj umestiti, da bo je tudi možnost razvijanja tako logističnega centra kot pa tudi civilnega letališča. Potem več poudarka predvsem povezava Brežice-Krško, kjer ni izrecno zapisano, in pa seveda tudi obmejne ceste z ureditvijo obmejnih prehodov, predvsem tu gre za povezavo Bizeljskega proti Mariboru, kajti dejansko tu imamo kar precej težav, skolično seveda za temi obvoznicami. Tako da jaz in pa seveda v Posavju vsi skupaj podpiramo, da bi prišlo do izgradnje tretje osi, kajti dejansko s tem bi se dejansko dostopnost predvsem tudi do Sevnice, Radeč in pa ostalih krajev povečala. Nadaljujemo v Ljubljani. Gospodarsko razstavišče je gostilo sejem Turizem in prosti čas, kjer so se predstavili različni turistični ponudniki in turistične destinacije. Kot turistična destinacija se je predstavilo tudi Posavje. Na največjem slovenskem turističnem sejmu Alpe Adria Turizem in prosti čas se je tudi letos na skupni stojnici predstavilo Posavje kot regija. Obiskovalci so si z zanimanjem ogledali pestro turistično ponudbo od Radeč do Bistrice ob Sotli. Predvsem se fokusiramo na produkte, ki so skupni celemu Posavju, sicer ima vsaka občina svoje turistične atribute, če lahko tako rečem, torej nekatere znamenitosti, s katerimi se ponašajo. Danes pa predstavljamo bolj posavske zgodbe, torej druži nas predvsem vino, kulinarika na področju Posavja, še posebej po zadnjih letih razvijamo pohodništvo in kolesarjenje in smo letos nekako s produktom festivala tematskih poti prisotni tu na sejmu, kjer si obetamo, da bodo obiskovalci spoznali našo regijo, pohode, ki jih ponujamo v mesecu maju in juniju in se odločili za večdnevne počitnice v Posavju. Sicer pa je za pohodništvo med obiskovalci tudi veliko zanimanja, prav tako za kulturne znamenitosti, pove Kraglova. Pohodništvo je tudi v svetu zdaj v porastu, trend pohodništva, tako da smo se odločili predvsem na Tico Krško, da se ciljno usmerjamo in
povabimo obiskovalce določenih ciljnih skupin. Tako da, kar se tiče popraševanja, se mi zdi, da v zadnjih letih tudi na tem sejmu je precej popraševanje po pohodništvu in kolesarjenju. Seveda pa ne smemo zapostaviti tudi naše kulturne znamenitosti, torej mi smo vsekakor regija gradov, dolina gradov, ponašamo se z čudovitimi zgodbami, ki jih tudi ponudimo obiskovalcem, določene ciljne skupine. Brežice so se predstavile posebej na skupni stojnici s termami Čatež. Mi si prostor delimo s termami Čatež, tako da oni imajo svoj del, mi imamo pa tlele pač turistično ponudbo, ki jo imamo sicer v Brežicah, tako da promoviramo te pač našo ponudbo, poleg tega tudi spletno stran, novo, kjer so vse te informacije tudi gor. To je vsa turistična ponudba od nastanitev, se pravi za spanje in to, hoteli, hostli, apartmaji in tako naprej, ker dosti tega, potem kulinarika, restauracije, gostilne in tako, potem znamenitosti imamo kar nekaj precej stvari, se pravi v mestu Brežice, pa tudi v okolici, pa tudi doživetje, se pravi kakšne takšne zanimive stvari, mogoče malo bolj za mlade, recimo zdaj imamo nekaj časa, 2 ali 3 leta wake park, se pravi na vodi, pa supanje, tako da je precej tudi teh aktivnosti, tudi pohodništvo in kolesarjenje za mlade, za aktivno, kar pride pač bolj poletje v poštev. Letošnji poudarek sejma je bil na aktivnem turizmu in turiste, ki obiščejo Brežice, zanima predvsem aktivno preživljanje prostega časa. Predvsem poleti se to vidi, ne vem, recimo nizozemski gosti so zelo aktivni, zelo sami raziskujejo, tako da oni recimo zelo veliko stvari pogledajo, tudi italijanski gosti do neke mere, tako da te bi izpostavil, poleg tudi no, slovenskih gostov, ki so pa itak tudi čez celo leto nekako standardno gor. Tako da te, ki pridejo, kjer imamo jaz stik z njimi, jih zanimajo stvari in so tudi zadovoljni. Sicer pa je predstavitev na sejmu dobra priložnost za neposredno promocijo ponudbe ter za navezovanje novih stikov. Mislim, da so take predstavitve dobrodošle. Vsekakor je to eden večjih sejmov v Sloveniji na področju turizma, zato je prav, da se tu predstavimo. Zdaj konkretnih učinkov v številkah nekako je težko izmeriti. Če te pa tu ni, pa tudi ni prav. Zdaj, kar se tiče samega ekonomskega učinka tega sejma, mislim, da se poplača, ker moraš biti prisoten. Je pa res, da se zadnje čase zelo fokusiramo tudi na tujino, torej to je eden izmed sejmov, katerega se udeležujemo, smo pa fokusirani na dežele, ki jih naši produkti zanimajo, torej pohodništvo, kolesarjenje, se bomo tudi v sklopu regije udeležili sejmov v Amsterdamu in v Belgiji. Sejmi in pa tudi druga promocija na spletu predvsem. Tako sicer tlele bi bilo potrebno narediti še kak korak več, kar bomo najbrž tudi naredili, ne? Tako da računamo v prihodnosti, da bo zadeva laufala. Poleg slovenskih razstavljavcev so se na sejmu predstavile tudi tuje destinacije, od daljnih Indije, Nepala, Tunizije do turističnih ponudnikov iz Španije, Grčije, Vojvodine, Bosne in Hercegovine, Avstrije, Italije, Mađarske in Hrvaške. Predstavljamo v najširšem smislu hrvaško turistično ponudbo. Znamo se še 2 soizlagalca, to je Valalta iz Rovinja in Jadrolinija kot vedno. Seveda, mi smo tu vsako leto, ker je nam slovenski trg in slovenski gost najbolj pomemben. In seveda, imamo en pestro izbiro različnih promocijskih materijalov v slovenskem jeziku in upamo na čim več obiskov naših potencijalnih slovenskih gostov. Poleg obale, ki je za turiste še vedno najbolj privlačna, v hrvaški turistični skupnosti vse bolj promovirajo ponudbo, ki jo imajo v notranjosti države. Naša ponudba v notranjosti Hrvaške, v Slavoniji, Zagrebu, Međimurju, Liki je tudi zelo zanimljiva. Tam imamo zelo zanimljive in znane nacionalne parke. Odlično ponudbo gastronomije, enologije, odlična vina, možnosti za aktivne počitnice, tako da vse bolj se usmerjamo tudi na to ponudbo, ki jo imamo v notranjosti Hrvaške. Sigurno ne moremo primerjati številke obiskov na obali in v notranjosti, ampak lahko rečem, da je odziv odličan, ker
Takrat, ko se nekako koncipira dobra turistična ponudba, je odziv odličan, tako da mi imamo zelo dobre izkušnje, recimo v primerih, ko smo imeli predstavitve Slavonije in celotne notranjosti, je bil zelo dober odziv slovenskih gostov in so nam potem poročali, da so s to turistično ponudbo bili zelo zadovoljni. Lani je Hrvaško obiskalo več kot 1.200.000 slovenskih gostov, ki so ustvarili več kot 7.800.000 nočitev. To potrjuje, da je Hrvaška za Slovence še vedno eden izmed bolj priljubljenih turističnih ciljev. Kaj načrtujemo, pa načrtujemo ponovitev te sezone, s tem bi bili zelo zadovoljni. Sam upamo, da ne bo upada, a sem skoraj siguran, da ne bo, ker je tudi naša ponudba z dneva v dan se boljša in ugodnejša in se tudi usredotočamo na ponudbo van turistične sezone, tako da upam, da je realan cilj ponovitev te rekordne turistične sezone. Na letošnjem sejmu Alpe Adria Turizem in prosti čas se je sicer predstavilo 330 turističnih ponudnikov iz 12 držav. Operacija Podjetno v svet podjetništva se v regionalni razvojni agenciji Posavje izvaja od leta 2013 in je namenjena spodbujanju podjetništva med mlajšimi, visoko izobraženimi brezposelnimi. Svoje podjetniške ideje trenutno razvija peta skupina mladih. Namen operacije Podjetno v svet podjetništva je podjetniško usposabljanje mladih, visoko izobraženih brezposelnih oseb. Izbrani udeleženci v spodbudnem okolju razvijajo svojo podjetniško idejo in pridobivajo znanja in veščine, potrebne za njeno uresničitev. V regionalni razvojni agenciji Posavje so konec decembra v operacijo vključili novo skupino 10 bodočih podjetnikov. Ta skupina je že peta po vrsti, saj smo začeli operacijo v letu 2013, nadaljevali operacijo v letu 2014, torej Podjetno svet podjetništva 2014 in tukaj je seveda vključena zadnja skupina 10 udeležencev. Na ravni Slovenije bo v letu 2014 vključenih skupaj 360 udeležencev, tako da je to zelo uspešen projekt in ta zadnja skupina, torej lahko rečemo, da vsaka skupina napreduje, da vsaka skupina je posebna. Šerpčeva poudari, da je ta zadnja skupina še posebej inovativna. Ideja Kristjana Prijatelja, ki zaključuje podiplomski študij z področja varnosti hrane v prehrambeni verigi, je denimo tako imenovani OmnioCounter, pripomoček za hitrejše štetje bakterijskih kolonij. To je taka naprava, ki omogoča olajša štetje v osnovi. Razvila se na principu tega štetja v mikrobiološkem laboratoriju, kjer se šteje bakterijske kolonije in pri tem je dostkrat prišlo do problema, vsaj iz lastnih izkušenj, recimo pri delu na magistrski nalogi, sem imel ogromno dela s tem štetjem in tako smo prišli nekako na to idejo in začeli razvijati in se je nekako izkazalo, da je tukaj še kar nekaj potencijala. Ne? Niso uporabljene še te novejše naprave, mobilni telefoni recimo in smo naredili napravo, ki je zasnovana na tej osnovi. Tako da je ohišje okoli stebler pisala, povezano na mobilni telefon, ki pač beleži vsako vašo označitev. Ne. In to se potem shranjuje v tabele na telefonu, ki jih lahko potem ta raziskovalec uporabi naprej za obdelavo podatkov. Andreja Malus, sicer univerzitetna diplomirana ekologinja, pripravlja tečaje robotike za otroke. Predvsem vidim prednosti v tem, da naš šolski sistem sicer daje otrokom precej nekih teoretičnih znanj, bolj malo je pa tega uporabe teh znanj v praksi. In jaz te tečaje zasnujem tako, da lahko otroci ta znanja pridobivajo in osvajajo nova znanja, poleg tega pa tudi sami delajo, se pravi, se kreativno udejstvujejo, imajo svoje ideje, ki jih morajo uresničiti in s pomočjo teh znanj v robotiki, se pravi, sestavljanje robota pa programiranje robota, potem tudi rešujejo te probleme in dejansko svoj projekt speljejo od ideje do rešitve končne. Poleg tega veliko je tudi sodelovanja med samimi udeleženci, drug drugemu pomagajo, malo vidijo, kaj je nekdo drug naredil, se pravi, sodelujejo in na ta način dobijo tudi nek tak zelo fajn feedback o tem, kaj so naredili v redu in kaj niso naredili v redu, namesto tega recimo, kar pa imamo v šolah, kjer imamo pravilen in nepravilen odgovor. Ker v bistvu nekako današnji čas zahteva, da otrokom dajemo veščine za prihodnost. Suzana Pavlič je pri svoji podjetniški ideji izhajala iz družinske tradicije. V družini se z ribogojstvom ukvarjamo že več kot 20 let.
Odtle tudi moja ideja, v bistvu prepletena je z ribami že iz otroštva, kar sem tudi potem tekom faksa izpopolnila to znanje na gradbeni fakulteti. Tako da zdaj ideja je pa glede na pač naši kupci, ki so, imajo potrebe drugačne, kot so jih imeli pred 20 leti, tako da ideja je odtle, da naredimo nekaj več, da ponudimo pač kupcem v različnih oblikah naše postrvi in seveda sveže, da nekako hočem tudi spodbuditi to, da zdravo življenje, zdrava prehrana in da ribe pridejo na jedilnik vsak teden in vsako gospodinstvo. Želimo pač ponuditi poleg postrvi še filetirane postrvi, dimljene postrvi, različne ribje namaze, zdrave zelenjavne krožnike postrvi in ki se dajo v postoru pripraviti na sto in en način. Tudi en najbolj naravnih priprave postrvi je riba v soli, tako da nekako bomo probali ozavestiti preko receptov, kako pripraviti svežo postrv, ker mislim, da je pomankanje, kako pripraviti. Vedno so eni isti recepti, dajmo v fritezo in je pečena. Tako da mi bomo probali na ta način preko receptov, stojni način priprave jedi in vključiti pač postrvi. Udeleženci so v času usposabljanja zaposleni pri regionalni razvojni agenciji Posavje. Za to obdobje jim tudi pripada plačilo v višini minimalne plače s pripadajočimi nadomestili. Zelo veseli smo uspeha te operacije na ravni Slovenije, saj imamo povprečno na ravni Slovenije 60% izhod. To pomeni, da 60% udeležencev realizirajo ali svojo podjetniško idejo skozi podjetje ali pa se seveda zaposlijo. In to je za nas velik uspeh. Vrednost projekta, ki se izvaja na območju vse Slovenije, znaša nekaj več kot 4 700 000 evrov, v 85% ga financira Evropski socialni sklad ter v 15% Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve. Spoštovani gledalci, drage gledalke, to je bil mesečni pregled gospodarskih tem, ki smo jim na televiziji Ansat TV sledili v februarju. Prihodnji teden pa vas vabimo k ogledu oddaje Posavske občine. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.